Cilj projekta Tretamara je oblikovati smernice za zaščito in za upravljanje številnih bentoških habitatnih tipov izrednega ekološkega pomena, ki se nahajajo v severnem Jadranu. V ta namen skupaj z italijanskimi partnerji izvajamo številne čezmejne pilotne aktivnosti za zaščito biotske raznovrstnosti. Severni Jadran je prikrit skoraj v celoti v globljih vodah z muljastim in peščenim dnom, vendar v takem okolju so navzoči tudi številni skalnati biotopi izjemnega pomena. Severnojadranski ribiči ta območja poznajo že stoletja kot izjemno bogata ribolovna območja in v Tržaškem zalivu jih imenujejo trece, medtem so ob beneški obali znane kot tenjuje. Tudi v Sloveniji, v našem majhnem morju, se lahko pohvalimo številnimi bogatimi biogenimi formacijami. Marsikdo ne ve, da slovensko morje ponuja v sebi veliko zanimivih skrivnosti in posebnosti. In ena takih posebnosti so tudi v bistvu biogene formacije. Biogene formacije, torej tiste formacije, ki nastanejo z delovanjem živih organizmov, ki odlagajo kalciokarbonat, in tako nastane bivališče za mnoge vrste različnih nevretenčarjev in tudi nekatere vrste rib. Torej, od leta 2013, ko smo se začeli resneje ukvarjati s projektom Trekorala, smo prišli do spoznanj, da imamo v našem morju veliko takih posebnosti in v bistvu danes, ko imamo že 7 let izkušenj, oziroma še celo nekaj več, si lahko upamo trditi, da imamo tudi v slovenskem morju nekakšne približke koralnih grebenov. Dva taka grebena, ki jih tvorijo kolonije živih koral, živih sredozemskih koral. Imamo pred rtom Ronek in pred Debelim rtičem. In v bistvu gre za veliki formacije, ki imata v dolžino preko 200 metrov, v širino preko 100 metrov in tudi v višino tam nekje 10-11 metrov, kar je res nekaj izjemnega. Še bolj izjemno pa je dejstvo, da je ta okolica v bistvu desetkrat bolj revna, torej manj bogata življenjem, kot recimo prav ta grebena. Tako da gre za izjemno točko biodiverzitete, ki jo seveda zaradi tega tudi zelo intenzivno raziskujemo, ker bi radi spoznali vse dejavnike, ki na to vplivajo in tudi pripravili vse ustrezne mere zaščite, da to ohranimo tudi za naše potomce oziroma zanamce. Tukaj se bomo v laboratoriju pogledali eksperiment s koralami. In sicer imamo tukaj v bistvu posamezne kolonije koral, kamene korale, ki smo jih pritrdili na take plastične strukture. Vsako potem kolonijo smo posebej uštevilčili z številko. Same kolonije pa smo v bistvu na te strukture pritrdili s posebnim lepilom za korale. Na to pa v bistvu potem te korale smo dali v različne pogoje, kjer jih nekje imamo v bistvu filtrirano vodo in korale hrano pridobivajo le s pomočjo svetlobe in endosimbiontov, ki se nahajajo v polipih. V drugem potem pretočnem bazenu si bomo pogledali kolonije, katere imajo dotok morske vode in prejemajo hrano poleg svetlobe tudi iz morske vode, različne morske organizme. V tretji posodi pa imamo potem kolonije, pri katerih v bistvu poleg svetlobe in dotoka morske vode, ki prinaša hrana, še trikrat na teden dodatno hranimo solinskimi rakci, ki jih izvaljujemo tukaj. Te za dva dni damo v morsko vodo in prezračujemo. Po dveh dneh se v bistvu izvalijo mlade artemije, s katerimi na to hranimo kolonije. Tukaj pred nami imamo sedaj eno izmed struktur, na katero so pritrjene posamezne kolonije. Te kolonije, da spremljamo njihovo rast, razliko tistimi tremi posodami, ki smo si jih pogledali, smo jih sprva zmerili z kljunastim merilom, potem smo uporabili drugo metodo, pri kateri smo v bistvu same korale namočili v barvilu za 48 ur in na to imamo tukaj potem še tretjo metodo s pomočjo 3D skenerja, s katerim poskeniramo njihovo v bistvu strukturo in velikost, da lahko potem po času primerjamo, kakšna je bila njihova rast. Na ta način v bistvu potem dobimo še skupaj z metodo, katero smo merili same velikosti s pomočjo kljunastega merila in z barvilom primerjamo, katera izmed metod je najprimernejša in nam da potem najbolj natančne rezultate samih meritev.